Missing 411 je serija knjig, ki jih je napisal nekdanji policist David Paulides. Po izdaji knjig o veliki nogi je Paulides svojo pozornost usmeril na nenavadna in nepojasnjena izginotja, ki so se zgodila v divjini, od katerih mnoga nikoli niso bila rešena. Številka 10. Čeprav so 49-letnega Dania Filipidisa končno našli potem, ko je leta 2018 skrivnostno izginil, njegov primer večinoma ostaja nerešen, saj nihče nima pojma, kje je bil, medtem ko je bil pogrešan ali kaj se mu je v tem času zgodilo. Vsako leto sta Danny in nekaj njegovih prijateljev, vsi so delali za gasilsko službo v Torontu, odšla na smučarski izlet v Lake Placid v New Yorku. Leto 2018 ni bilo izjema. Tisto leto se je skupina zabavala na smučiščih, a prehitro se je izlet začel bližati koncu. Zadnjo noč izleta, 7. februarja, so se odločili, da se sprostijo v koči na gori Whiteface. Danny pa je želel narediti nekaj fotografij za spomin na ta trenutek, vendar je ugotovil, da je svoj mobilni telefon pustil v avtu. Zato se je odločil, da se s smučmi spusti do vozila in ga vzame. Skupini je povedal, da se bo kmalu vrnil in videli so ga, kako si je nadel smuči, preden se je odpravil. Njegov avto je bil parkiran na vznožju gore, vendar bi moral Dannyju vzeti največ 10 minut, da pride do telefona in se vrne v kočo. Zato so postali zaskrbljeni, ko so čez nekaj časa ugotovili, da ga še vedno ni nazaj. Najprej so preiskali območje okoli njegovega avta, vendar ni bilo nobenih sledi o njem. Obveščena je bila policija in odprli so primer pogrešane osebe. Več kot 100 prostovoljcev je preiskovalo goro v iskanju kakršnekoli sledi Dannyja, vendar brez uspeha. Pridružili so se jim člani državne policije New Yorka, varnostne službe in mejne patrulje, skupaj s helikopteri, droni in iskalnimi psi, vendar niso našli nobene sledi o njem. Nekateri prostovoljci so iskalcem priskrbeli hrano in odeje. Dannyjeva družina pa je naredila vse, kar je lahko, da bi pomagala pri iskanju. Tu je bilo prvič, da je smučar izginil na gori Whiteface in ga niso našli. Po 6 dneh iskanja je upanje začelo kopneti in zdelo se je, kot da je Danny preprosto izginil v nič. A potem, proti vsem pričakovanjem, je zazvonil telefon Dannyjeve žene in ko je odgovorila, je bila osupla, ko je na drugi strani slišala Dannyjev glas. Povedal je, da je na letališču Sacramento in policija je pohitela tja, da bi ga pobrala. Še vedno je bil oblečen v svojo smučarsko opremo, vendar je imel novo frizuro, kupil je nov iPhone, imel je kreditne kartice in $1000 pri sebi. Policiji je povedal, da verjame, da si je udaril glavo, ko se je spuščal po gori in da je verjetno postal zmeden. Navedel je, da je verjetno ustavil mimo idočega voznika tovornjaka, ki ga je odpeljal vse do Sacramenta. V tem času ga je mučila neznosna glavobol, večino 6 dni pa je prespal. Do danes nima pojma, kje je bil tistih 6 dni, zaradi česar nekateri verjamejo, da si je vse skupaj izmislil. Vendar je bila ta teorija večinoma ovržena. Številka 9. Dejstvo, da so v preteklosti izginili izkušeni čuvaji in vodniki, kaže, kako enostavno je, da kdorkoli izgubi orientacijo v divjini. In 22-letni Morgan Elias Heimer je en primer takšnega primera. Leta 2015 je Morgan živel v mestu Cody v Wyomingu, kjer je študiral angleščino na univerzi v Wyomingu. Njegova družina je kasneje povedala, da je bil zelo izkušen ljubitelj narave, ki je delal kot vodnik po rekah in da je bil zelo dober plavalec. Že od mladih let je veliko časa preživljal v naravi, zato mu je bila njegova zaposlitev za krajši delovni čas pri podjetju Tour West, komercialnem podjetju za rafting, povsem naravna izbira. 2. junija je bil na 8-dnevnem izletu s skupino turistov po reki Colorado. To je bil 7. dan. On in skupina so uživali 6 dni na reki in končno so prispeli do Pumpkin Springs, osupljive oranžne kamnite formacije, ki štrli iz ene od sten v velikem kanjonu. Ime je dobila po obliki, saj je podobna buči z navpičnimi progami ob straneh. On in njegovi kolegi vodniki bi javnost opozorili, naj ne plavajo ali pijejo vode iz izvira, saj vsebuje svinec, cink, baker in arzen. Kasneje popoldne, okoli 16. ure, se je skupina odločila, da nadaljuje pot in pripravljali so se, da bi svoje čolne spustili v stranski tok ob bučnih izvirih. Glavni vodnik se je spomnil, da je tik pred odhodom govoril z Morganom, saj je omenil, da si bo kasneje tisti dan vzel nekaj prostega časa. A preden sta lahko končala pogovor, ju je prekinil eden od turistov in vodnik se je oddaljil od Morgana, da bi se pogovoril z njimi.
Ko je končal tisti pogovor, se je obrnil, da bi spregovoril z Morganom, vendar ga tam ni bilo več. Predvideval je, da se je preprosto odločil za odmor ali pa da se je odpravil nazaj, saj je prosil za prost popoldan. Preostanek dneva je skupina plavala v reki, skupaj večerjala in se še naprej zabavala, vendar Morgan ni nikoli prišel na večerjo. Ob 7:26 je postalo jasno, da je nekaj narobe in ni ga prijavil glavni vodnik, temveč eden od turistov ga je prijavil kot pogrešanega. Območja reke med oznakama 211 in 215 so temeljito preiskali čuvaji parka in reševalne ekipe, vendar niso uspeli najti nobene sledi Morgana. Iskalno območje so nato razširili do Diamond Creeka, 12 mil od izvira, vendar je Morgan še vedno ostal pogrešan. 6 dni kasneje so iskanje prekinili brez kakršnih koli sledi. V letih, ki so minila, je bilo predstavljenih več teorij, saj nekateri verjamejo, da je Morgan padel in ni mogel priti iz reke. Ko so ga nazadnje videli, je nosil temno rešilno jopič, modro majico z dolgimi rokavi, natikače Chicago, bordeaux bejzbol kapo in svetle kratke hlače. Seboj pa je imel vijolično steklenico za vodo, ki je nikoli niso našli. Vsak, ki ima kakršne koli informacije, ki bi lahko pomagale razrešiti primer Morgana, naj kontaktira Nacionalno službo za parke na številko 928 638 7805. Njegovo ime in številka primera pa sta MP 29029. Številka 8. Primer izginotja 84-letnega župnika Morisa Denisa, ki ga prijatelji in družina poznajo kot Doc, preiskovalce frustrira že desetletja, saj jim ni uspelo ugotoviti, kaj se mu je zgodilo. Doc se je rodil v Blue Rapidsu v Kansasu leta 1896 in je diplomiral iz filozofije in teologije na Presbiterianskem teološkem semenišču v Omahi v Nebraski. Nato je magistriral na univerzi v Denverju, potem pa je bil urednik revije vse do leta 1981. Služboval je v gospodarski zbornici Longmonta in bil tudi predsednik upravnega odbora Denver Bible College. Ves čas je nadaljeval s svojim priljubljenim hobijem iskanja kamnin, saj je imel rad drage kamne in minerale. Postal je član mineralnega društva in kluba za drage kamne in minerale Flatiron in ko je postal starejši, je začel trpeti za artritisom, ter so mu diagnosticirali krvno motnjo. Do leta 1991 je bil upokojen in se je boril z zdravstvenimi težavami. Njegov prijatelj David McSherry pa mu je večino dni pomagal pri premikanju, občasno pa sta skupaj hodila iskat kamnine. To sta se odločila narediti 20. aprila tistega leta. Odpravila sta se v narodni gozd Pike v Koloradu, natančneje v bližino Topaz Point na Devil's Head, kjer sta upala, da bosta našla nekaj dobrih kamnin. Ker je imel dolg težave s hojo, mu je David pomagal priti do njegovega mesta za kopanje, ki je bila peščena jama blizu ceste Rampart Ridge. Ko se je prepričal, da je Doc na udobnem in da ima vse, kar potrebuje, je David odšel do svojega mesta za kopanje, ki je bilo približno 45 metrov stran. Nato se je lotil kopanja za kamni v upanju, da bo našel nekaj takih, ki vsebujejo minerale in morda kakšen kristal. Naslednji 2 uri je predvideval, da počne Doc enako. Okoli 15. ure se je David odločil, da je čas za odhod in se odpravil do Docovega območja. Rekel je Docu, naj začne zbirati svojo opremo in kamne, ki jih je našel, nato pa se je vrnil na svoje območje, da pobere svojo opremo. Vendar ga je ob vrnitvi presenetilo, saj Doca ni bilo nikjer. Minilo je le 15 minut, odkar ga je nazadnje videl, a ni bilo nobenega sledu o njem, kar je bilo nenavadno, saj Doc ni mogel zapustiti območja brez pomoči. Njegova orodja so izginila, prav tako tudi kamni, ki jih je zbral. Iskanja so potekala skozi leta, vendar nikoli niso našli nobene sledi za Docom. Doc so nazadnje videli oblečenega v modre delovne hlače, bordeaux flanelasto srajco, rjave gležnjarje in belo bejzbolsko kapo. Vsakdo, ki ima kakršnekoli informacije o njegovem primeru, naj se obrne na šerifov urad okrožja Douglas na številko 303 660 7500 številka 7. Gora Shasta je bila prizorišče več nenavadnih in nepojasnenih dogodkov. Na gori pa je izginilo na desetine ljudi, ki jih nikoli več niso videli. Območje je znano po nevarnem terenu, nevihtah, ki se pojavijo nenadoma kot iz nič, skritih razpokah in strmih prepadih, ki jih je treba prečkati z veliko spretnosti. Zato je večina poti na gori namenjena izkušenim plezalcem in ljubiteljem narave, kot je bil 69-letni Carl Herbert Lagers.
Karl je prihajal iz Orinde pri San Franciscu in leta 1999 se je odločil, da bo osvojil najvišji vrh v vsaki kalifornijski okrožji, vključno z goro Shasta. Skupaj z dvema prijateljema, Miltonom Gainesom in Barryjem Gilmorjem, ki sta bila stara 64 oziroma 60 let. Skupina, v kateri so bili vsi člani kluba Orinda Roadrunners, se je 21. maja tistega leta odpravila na goro. Naslednji dan, preden se je skupina odpravila na vzpon, je Karl začel tarnati, da se ne počuti dobro, zato se je odločil, da bo odšel prej, da ne bi zadrževal svojih tovarišev. Oni pa so načrtovali, da ga kasneje ujamejo. Odpravil se je po poti Avalanche Gulch, vendar je verjetno vedel, da bo pot težka, saj je medtem, ko je skupina prihajala do tabora, trpel za izčrpanostjo, dehidracijo in težavami z želodcem. Počutil se je tako slabo, da sta mu Gaines in Gilmore morala pomagati nositi opremo, vendar je upal, da si bo z dobrim počitkom in spanjem do jutra dovolj opomogel, da bi lahko osvojil goro. Ko je zapustil tabor, so njegovi prijatelji začeli pospravljati svoj šotor in ostale stvari, ter se odpravili na pot. Gozni čuvaj je kasneje poročal, da je videl moškega, ki je ustrezal opisu Karla, kako se počasi vzpenja po eni izmed bolj strmih in zahtevnih poti. Tudi Gaines je izjavil, da je videl moškega, za katerega je verjel, da je to Karl, višje na gori, preden ga je izgubil izpred oči. Oba moška sta prispela do jezera Helen in bila presenečena, ko sta ugotovila, da Karla ni tam. Pogovorila sta se z drugimi plezalci na tem območju, vendar nihče od njih ni srečal Karla, zato sta postala zaskrbljena. Pogrešenega so prijavili šerifovemu uradu okrožja Siskiyou, ki je takoj začel iskanje po gori. Ko niso našli nobenih sledi Karla, sta Kalifornijska nacionalna garda in Kalifornijska prometna patrulja poslala helikopterje, da bi iskali iz zraka, vendar brez uspeha. Ameriški gozdni čuvaj in prostovoljci so se pridružili iskanju in 10 dni so preiskovali vsa območja, kjer so videli Karla, skupaj z mnogimi drugimi, vendar tudi tokrat niso našli nobene sledi o njem ali kakršnih koli namigov, kaj se mu je zgodilo. Povedali so jim, da je imel Karl oblečene 2 ali 3 plasti oblačil, vključno z rdečerjavim plaščem, smučarskimi hlačami in pohodniškimi čevlji z derezami. S seboj je imel tudi hrano in vodo, ki jo je nosil na hrbtniku. Iskanje so na koncu opustili in v letih zatem niso nikoli več našli nobenih sledi Karla. Vsakdo, ki bi lahko pomagal v tem primeru, naj pokliče šerifov urad okrožja Siskiyou na številko 530 841 2900 številka 6. Leta 2018 je 27-letna Samantha Sayers, znana tudi kot Sam, izginila v Washingtonu in od takrat njeni prijatelji ter družina poskušajo najti kakršnekoli sledi o tem, kaj se je zgodilo, vendar odgovori ostajajo nedosegljivi. Sam so diagnosticirali alopecijo, ko je bila še v srednji šoli in sprva je začela nositi lasulje, ko so ji začeli izpadati lasje. Sčasoma pa so lasulje postale preveč neudobne in okorne, zato se je odločila, da si bo raje pobrila glavo. Nato si je na stran glave dodala tetovažo več zvezd, ki je postala ena izmed najbolj prepoznavnih značilnosti, po katerih jo lahko prepoznajo. Svoji družini je povedala, da je pogosto prejemala čudne poglede in sočutje neznancev, ki so domnevali, da je pravkar prestala kemoterapijo in sčasoma jih je nehala popravljati. Odločila se je, da se preseli v Seattle iz svojega rojstnega kraja Girard, ki se nahaja blizu jezera Erie, potem ko je obiskala to območje in se vanj zaljubila. Po končani srednji šoli s priimkom Steinbach se je vpisala na Državno univerzo New Yorka v Fredoniji. Tam je pridobila diplomo iz tehničnega gledališča ter oblikovanja in tehnologije gledališča. Diplomirala je leta 2013. Leta 2009 je zaprosila za spremembo svojega priimka iz Steinbach v Sayers, potem ko sta bila skupaj z bratom posvojena strani svojega očima. Po besedah njene družine je Sam rada preživljala čas na prostem in je pogosto obiskovala Vesper Peak, ki je približno 90 minut vožnje od njenega doma. Med obiskom je hodila na pohode, občasno pa jo je spremljal tudi njen fant, 33-letni Kevin Darris. V času izginotja je Sam delala kot čistilka za Airbnb in se ustalila v okrožju King v Seattlu, kjer je pridobila tudi licenco za nepremičnine in začela prodajati izdelke prek spleta. Junija 2018 se je odločila, da se želi ponovno vrniti na Vesper Peak, vendar ni imela pohodnega partnerja. Nato je na svojem Facebook profilu objavila vprašanje, ali bi se ji kdo od prijateljev pridružil, vendar se nihče ni zdel zainteresiran.
Zato se je odločila za samostojen pohod, kot je to storila že večkrat v preteklosti, in je svoj stanovanje zapustila okoli 8 ure zjutraj 1. avgusta. Ona in Kevin, ki je tisti dan delal, sta si izmenjala še nekaj sporočil, v katerih ji je rekel, naj bo previdna in naj mu sporoči, če bo kaj potrebovala. Znano je, da je prispela na izhodišče poti Sunrise Mine okoli 10:15, saj se je takrat upisala v knjigo obiskovalcev. Nato pa je parkirala avto, vzela nahrbtnik in se odpravila v divjino. Kasneje so opazili, da je bilo območje zaradi izbruhih gozdnih požarov megleno. Tisti dan pa je bilo tudi vroče. Na neki točki so pohodniki opazili Sam, ko je bila na pohodu in si je zaradi vročine slekla majico, da bi si olajšala počutje. Območje je bilo zaradi poletnih temperatur polno obiskovalcev in več ljudi se je spomnilo, da so jo videli plezati na Vesper Peak. Videli so jo, kako je okoli 14:30 na vrhu jedla sendvič in se pogovarjala z nekaj drugimi pohodniki, ki so prav tako prišli na vrh. Ko ni prišla domov do 18. ure, kot je bilo pričakovano, in je ni bilo mogoče priklicati na telefon, se je Kevin odpravil na pot, da bi jo poiskal. Ko je prišel na parkirišče, je bil razočaran, ko je videl, da je Samov avto še vedno tam. Na pot se je odpravil v popolni temi, pomagal si je le z baterijsko svetilko, a je na neki točki spotaknil in padel, pri tem pa se mu je svetilka pokvarila. Ni imel druge izbire, kot da se vrne ob svetlobi svojega mobilnega telefona in je poklical policijo. Poti so preiskovali ekipe poklicnih iskalcev in prostovoljcev iz več okrožij. Šele po 3 dneh so prejeli signal samovega mobilnega telefona blizu vrha, vendar niso nikoli ničesar našli. Sam še vedno pogrešajo, opisana je kot oseba z obrito glavo in zelenimi očmi. Ko so jo nazadnje videli, je nosila bordo športno jakno, sive pajkice in pohodniške čevlje. S seboj je imela nahrbtnik, pohodne palice in klobuk svetlorjave barve. Vsak, ki ima dodatne informacije o njenem primeru, naj pokliče šerifov urad okrožja Snohomish na številko 428-388-3839. Njeno ime oziroma številka primera je MP5117, MP511790. Številka 5. Primer izginotja. 28-letne Jessica Staggs je pustil veliko odprtih vprašanj. Po besedah njene matere, Carrie Payton, je prepričana, da je šlo za nečedno igro in da šerifov urad okrožja Union ni sledil pravim namigom, kot je na primer namig, da je za Jessicino izginotje odgovoren njen fant. Primer se je začel 1. januarja 2021, ko sta Jessica in njen fant Jerry Wayne Baggett, ki je bil takrat star 45 let, obiskala kanal reke Tallahatchie. Par si je izposodil čoln z ravnim dnom, ki sta ga nameravala uporabiti za iskanje prašičev in jelenov, ki so ostali ujeti po poplavi reke. Na posnetkih varnostnih kamer so ju opazili na bencinski črpalki Pullville Quick Stop ob avtocesti 30 okoli 5:15 zjutraj. Posnetek prikazuje par v njenem avtomobilu s čolnom, ki ga vlečeta za seboj. Sestavila sta načrt, da bosta iskala jelene in divje prašiče. In sicer naj bi se spustila po kanalu od ceste County Road 46 ter priplula do mostu Rocky Ford, kjer bi izstopila iz vode. Telefon Jessice sta pustila pri prijatelju, Jerryjev telefon pa sta obdržala pri sebi, da bi lahko poklicala Jessico, ko bosta pripravljena, da ju prijatelj pobere. Sprva je šlo vse po načrtu, nato pa se je dan nepričakovano obrnil. Zaradi poplav je voda tekla veliko hitreje kot običajno in Jessica se je prestrašila. Po približno 3 kilometrih vožnje po reki in prepiru z Jerryjem je prosila, da izstopi iz čolna in on jo je pustil na desnem bregu ter kot veslo uporabil lopato. Nato je začela hoditi proti cesti County Road 46 in niso nikoli več videli. Čoln so našli na nasprotnem bregu približno pol kilometra od kraja, kjer je bila Jessica izpuščena. Jerry je izjavil, da se je prebil na drugo stran in nato poklical prijatelja, da ga pride iskat. Šele okoli 22:15 tiste noči je bila Jessica prijavljena kot pogrešana. Iskanje se je začelo takoj, vendar so ga morali ob 2 uri zjutraj prekiniti. Iskanje se je nadaljevalo naslednji dan, vendar je bilo celotno območje ponovno poplavljeno. Zato so morali iskalci počakati, da se je voda umaknila, kar je pomenilo, da niso mogli storiti ničesar, dokler nista minila 2 dni po Jessicinem izginotju. Območje so peš preiskovali prostovoljci, ki so vstopili v vodo, in droni, ki so iz zraka iskali kakršnekoli sledi Jessice, vendar brez uspeha. Toda prav v narodnem gozdu Holly Springs so našli njene stopinje skupaj z več njenimi osebnimi predmeti.
Stopinje so sledili približno 100 metrov v smeri ceste številka 30, vendar so vodile na poplavljeno polje, kjer jih ni bilo mogoče več slediti. Med najdenimi predmeti so bili zgornji del ženskega škornja, ročaj lopate, plašč in rokavica. Dodatna iskanja so potekala, ko se je voda še bolj umaknila, vendar niso našli ničesar. Opisana je kot oseba z blond lasmi in zelenimi očmi, visoka 165 cm in težka 50 kg. Imela je več piercingov, tetovaže na hrbtu, desni roki, prstancu, podlakti, zapestju in mečih. Vsak, ki bi lahko pomagal pri njenem primeru, naj kontaktira šerifov urad okrožja Union na številki 662 534 1943, številka 4. 68-letni Barry Joel Trahan, ki prihaja iz Columbia Falls v Montani, ga prijatelji in družina niso videli ali slišali od julija 2020. Prav tako niso našli nobenih sledi, ki bi kazale, kam bi lahko šel ali kaj se mu je zgodilo. Na voljo je malo podrobnosti o njegovem primeru, vendar so preiskovalci večkrat poudarili, da je njihova preiskava njegovega izginotja še vedno odprta in da bodo sledili vsem novim namigom, ki jih prejmejo. 22. julija tistega leta se je Barry odpravil v območje jezera Kintla v Narodnem parku Glacier v Montani, kjer je nameraval iti na pohod. Ko se ni vrnil domov, kot je bilo pričakovano, so policijo obvestili, da je pogrešan in organizirali so iskalno akcijo. Njegov avto so tistega dne nazadnje videli ob jezeru, kjer je bil še vedno parkiran, tam, kjer ga je pustil, preden se je odpravil na pohod. Uradno iskanje Barryja pa se ni začelo vse do 3 dni kasneje, 25. julija. Čuvaji parka so prečesali območja, za katera so verjeli, da bi jih Barry lahko prehodil, vendar so se morali vrniti, saj niso našli ničesar pomembnega. Kasneje so se iskanju pridružile tudi reševalne ekipe okrožja Flathead in kinološke enote okrožja Flathead. Vendar psi niso zaznali Barryjevega vonja in niso našli nobenih dodatnih sledi. 4. avgusta je prišlo do prvega manjšega preboja, ko so v jezeru Kintla našli njegova sončna očala, čeprav nikoli ni bilo potrjeno, da so očala res pripadala njemu. Čuvaji so precej prepričani, da so očala res pripadala Barryju in so izrazili frustracijo nad dejstvom, da niso našli ničesar več. Območja okoli njegovega avtomobila so bila prav tako temeljito preiskana, vendar brez uspeha. Do danes niso odkrili nobenih dodatnih sledi o Barryju in njegova izginotje še naprej frustrira preiskovalce. Opisan je kot oseba z delno sivimi lasmi in lešnikovimi očmi, visok 5 čevljev in 10 palcev ter težak 220 funtov. Nažalost, ni bilo podanih nobenih opisov oblačil, ki jih je nosil, ko so ga nazadnje videli, in njegovi podatki niso bili dodani v bazo podatkov NamUs. Šerifov urad okrožja Flathead je prosil vse, ki imajo kakršnekoli informacije o Barryjevi lokaciji, naj jih kontaktirajo na številko 4 0675 85 585, pri čemer navedite številko primera agencije 2 02 vezaj 234 71. Številka 3. Vsi, ki poznajo 20-letnega Christopherja Tompkinsa, se strinjajo, da je bil predan kristjan, ki je bil zelo blizu svoji materi Anne. Tik preden je januarja 2002 skrivnostno izginil, je začel delati v geodetskem podjetju v Columbusu v Georgiji in svoji materi povedal, da uživa v službi. Svojega šefa je postal prijatelj, Anne pa je pogosto pazila na njegove otroke, medtem ko so bili v službi. Po vseh podatkih je šlo v Christopherjevem življenju vse dobro. Jutro 25. januarja tistega leta ni bilo nič drugačno kot katerokoli drugo, vendar se je končalo brez sledu o Christopherju. Kasneje je policiji povedal, da je tistega jutra vstal in se kot običajno pripravil na delo, ter da je po zajtrku odšel v pisarno. Takoj, ko je prispel, je sedel v avto enega od sodelavcev in skupaj so se odpeljali na delovišče v Ellerslie. Tam so Kristof in trije drugi moški začeli z delom. Bili so razporejeni približno 15 metrov narazen in so delali v vrsti, pri čemer je bil Kristof na zadnjem mestu. Delo je potekalo dobro in odšli so na kosilo, po katerem so se znova lotili svojih nalog. Na neki točki sta se Kristof in moški pred njim pogovarjala, vendar se je njegov sodelavec moral za nekaj minut posvetiti nečemu drugemu in je prenehal spremljati pogovor. Končal je, kar je počel in nato pogledal v smeri Kristofa, vendar ga tam ni bilo več. Oni njegovi sodelavci so domnevali, da je Kristof odšel v gozd opraviti potrebo, vendar se ni nikoli vrnil.
Preiskali so območje in opazili, da so njegovo orodje še vedno na delovišču, vendar Krištofa ni bilo nikjer. Da bi ga našli. Policijo so obvestili in med začetnim iskanjem, ki ga je izvedla njegova družina, so enega od njegovih čevljev našli visečega na bližnji ograji. Na tleh so našli več kovancev in kos raztrganega blaga, ki je verjetno izhajal iz njegovih delovnih hlač ali srajce, ki jo je nosil tisti dan. Nenavadno je, da teh predmetov delavci niso opazili, ko so ga prvič iskali. Uradno iskanje se je začelo naslednji dan s pomočjo psov za iskanje trupel in iskalnih psov, vendar niso uspeli zaznati njegovega vonja. Ko niso našli ničesar več, je policija Christopherjevi družini povedala, da je verjetno odšel po lastni volji v iskanju avanture ali pa začel novo življenje. Vendar ni bilo nobenih dokazov, da bi to držalo. Njegova družina je te namige takoj zavrnila in trdila, da nikoli ne bi zapustil svoje matere, ter dodala, da je imel zelo rad svojo novo službo in svoje življenje nasploh. Zato ne bi imel nobenega razloga, da bi želel oditi. Vendar so oblasti ponovile, da na delovnem mestu niso našli nobenih znakov kaznivega dejanja ali boja, zato so lahko le domnevali, da se je Krištof odločil oditi sam. Takrat je Anne začela sumiti, da Krištofovi sodelavci morda nekaj skrivajo. Nič več ni bilo storjenega vse do 6 mesecev kasneje, ko je kmet hodil po svoji posesti, ki je bila približno kilometer oddaljena od kraja, kjer je Krištof izginil, in je v močvirnatem delu kmetije našel Krištofov drugi delovni čevelj, o čemer je obvestil policijo. Primer so ponovno preučili, vendar niso našli ničesar novega in vse iskalne akcije so bile zaključene. Krištofa opisujejo kot osebo s črnimi spletenimi lasmi in rjavimi očmi, morda z brki ali kozjo bradico. Visok je 5 čevljev in 7 palcev, ter je v času izginotja tehtal 124 funtov. Nazadnje so ga videli v modro-sivi karirani jakni, temno-modrih hlačah in črni kapi. Nosil je tudi črno uro, ki je nikoli niso našli. Če imate kakršnekoli informacije o primeru Christopherja, ki bi lahko pripeljale do njegove najdbe, vas prosimo, da kontaktirate šerifov urad okrožja Harris na številko 70628421. Christopher Jeva, številka primera je MP483. Številka 2. Priče, ki so se oglasile po izginotju 54-letne Sandre Lynn Johnson Hughes, so podale zelo zaskrbljujoče opise pogovorov, ki so jih imele z njo, zaradi česar so preiskovalci začeli verjeti, da je bodisi utrpela poškodbo glave ali pa je postala zmedena. Sandra je bila znana kot preživetvena navdušenka z veliko izkušnjami v naravi. Leta 2020 pa se je odločila za samostojen pohod v odročnem območju Johnson Meadows v okrožju Madera, da bi si oddahnila od karantene, ki je bila uvedena med pandemijo COVID-19. Pred 6 meseci se je pravkar preselila z Havajev v Kalifornijo. 26. junija pa je po telefonu govorila z nekaterimi člani svoje družine. Povedala jim je, da bi morda med izletom odšla na pohod v Yosemite in ni bilo razloga za skrb, saj je že večkrat sama kampirala v preteklosti. Toda 5. julija so našli Sandrino taborišče v Rasulu, kar jim ni bilo podobno, vendar je ni bilo nikjer na vidiku. Med pozivi za informacije se je oglasilo več ljudi, ki so povedali, da so videli Sandro in da se je obnašala zelo nenavadno. 4. julija je hodila bosa in je bila videti precej zdelana, saj je imela modrico na obrazu. Nekateri, ki so jo srečali, so ji ponudili pomoč, vendar je rekla, da je ne potrebuje in je nadaljevala svojo pot. Njen avto so našli nedaleč od kampa, kjer je trčil drevo, preden se je prevrnil v sotesko. Nato so jo ponovno opazili 9. avgusta, ko sta jo 2 lovca zagledala, kako se naslanja na drevo. Prepoznala sta jo in obvestila oblasti ter povedala, da je v primerjavi z letakom o pogrešani osebi precej shujšala. Leto kasneje je 3-letni deček, ki je bil s svojo družino na tem območju, povedal, da je v gozdu ženska v črni majci, ki potrebuje pomoč in da je umrla. Območje so preiskali, vendar niso našli ničesar. Toda dečkov opis ženske je bil izjemno podoben Sandrinemu. Opis je bil tako natančen, da so bili preiskovalci presenečeni, vendar si tega niso znali razložiti, saj Sandra ni bila tam. Namigovali so, da si je Sandra med prometno nesrečo udarila glavo in da ni mogla najti poti domov. Drugi verjamejo, da je preprosto začela novo življenje drugje, vendar nobena od teh teorij ni bila nikoli dokazana. Njeno nenavadno vedenje in vztrajanje, da ne potrebuje nobene pomoči, sta morda njeno družino pustila zmedeno. Zato obupano iščejo odgovore na vprašanje, kaj se ji je zgodilo.
Opisana je kot oseba z modrimi lasmi do ramen in rjavimi očmi. Visoka je 160 cm in tehta približno 68 kg. Če imate vi ali kdo, ki ga poznate, kakršnekoli informacije o primeru Sandre, vas prosijo, da kontaktirate šerifov urad okrožja Madera na številko 559 675 7770, številka 1. Ko nekdo izgine v tuji državi, je iskalna akcija pogosto otežena, saj se morajo oblasti zanašati izključno na izjave prič in posnetke varnostnih kamer, da jih izsledijo. To se je zgodilo 67-letnemu Rogerju Bainbridgeu, upokojenemu delavcu v elektroindustriji, ki prihaja iz Kendala v grofiji Cumbria v Združenem kraljestvu. Bil je znan po tem, da je zelo dobro poznal pokrajino Lake District v Angliji, saj tam pogosto hodil na pohode. Njegova družina pa je povedala, da je bil tudi dober plavalec. Septembra 2013 je Roger obiskal svoje sestro na otoku Paxos v Grčiji. 26. septembra pa se je odločil, da bo odpotoval na otok Antipaxos, kjer se je želel sprehoditi, zato se je vkrcal na trajekt. Na otoku je bil že večkrat in zelo dobro je poznal njegove sprehajalne poti ter gosto podrast, kar dejstvo, da je tam izginil, naredi še toliko bolj skrivnostno. Znano je, da je imel pri sebi 50 evrov, ko je odšel, in da je nosil nahrbtnik, v katerem je imel pitno vodo. Ni vzel s seboj mobilnega telefona ali osebne izkaznice in preiskovalci bi morda lahko izsledili njegove zadnje znane premike, če bi jo imel. Priče so izjavile, da so opazile Rogerja blizu glavne vasi na otoku okoli 15. ure tistega dne in da so ga za kratek čas spremljale na sprehodu. Vendar se Roger nikoli ni vrnil domov in 27. septembra je bila izvedena prva iskalna akcija, potem ko je bil prijavljen kot pogrešan. Otok, ki meri le 2 kvadratni mili, so temeljito preiskali, vendar brez uspeha, kar se je njegovi družini zdelo nenavadno. Menijo, da se Roger nikoli ne bi izgubil, saj je območje zelo dobro poznal in da bi našli vsaj nekaj njegovih stvari, če bi se odločil za plavanje v morju in bi zašel v težave. Če bi to storil, bi pustil svoj nahrbtnik na obali, vendar ga nikoli niso našli. Obalo okoli območja so preiskali potapljači, vendar kljub temu niso uspeli najti nobenih sledi. Prostovoljci so množično prihajali na otok, da bi pomagali pri iskanju, in vsak del otoka so preiskali, vendar brez uspeha. Potem, ko so predlagali, da je Roger padel v skrito gozdnato območje ali oljčni nasad, so ta območja ponovno preiskali, vendar je Roger še vedno ostal pogrešan. Ker je otok zelo majhen, so pričakovali, da bodo sčasoma našli kakšen namig, vendar v vseh letih, ki so minila, niso našli ničesar in usoda Rogerja ostaja skrivnost. Leta 2013 so izvedli še eno iskanje, vendar se je tudi to končalo brez najdb. Njegov sin je predlagal, da bi lahko doživel zdravstveno nujo ali živčni zlom na enem od bližnjih otokov in da se ni mogel vrniti domov, vendar o nobenem nadaljnjem opažanju ni bilo nikoli poročil, kar postavlja to teorijo pod vprašaj. Roger je bil nazadnje viden v modri majici s kratkimi rokavi in pohodnih čevljih. Ima sive lase in modre oči. Vsak, ki ima informacije o njegovi lokaciji, naj kontaktira Q-Center za pogrešane osebe na številki 910 343 1131. Hvala vam, ker ste gledali. Če vam je bil ta video všeč, pritisnite gumb za všeček. Ne pozabite se naročiti in klikniti zvonček za obvestila, da boste na tekočem z vsemi našimi prihodnjimi objavami. Moje ime je Top 5 anonimnih in se vidimo v naslednjem videu.